Ja misliš, da pisa ne prepozna? Dobar dan, danes je prišel pa čas za vlog z avtom, po katerem je bilo v letu 2018 verjetno deleč največ povpraševanja. In ta avto je Audi Q8. Pa zdaj BMW Fenisa. Dajmo za začetek o tem, kaj Audi Q8 sploh je. Ja, za začetek je ogromen, dolg je 5 metrov, širok 2, pa če ga malo dvigneš, ker tudi to zna, pa je njegov trebuh lahko od tal dvignen tudi do 25 centi. To pa ni več toliko malo. Pravzaprav v njem dost več plezalskega talenta, kot bi si kdo mislil. Je res, to zdaj ni alpinist prostega sloga, ampak rekreativni pohodnik, ki se vsake toliko časa upa tudi kam zlest, to pa. Predvsem je pa vprašanje, a je Q8 res dvignen luksuzen kupe. Dvignen je, luksuzen, you bet, kupe, not so much. Pa kaj je še predrzen, pompozen, pa kjer so še one ta velike besede, avantgarden, tudi to, pravzaprav je taka zanimiva fuzija različnih okusov, mislim, ponudbe in pol, ki se začneš poglabljati v to, kaj Q8 sploh lahko ponud, na kakšen način lahko razvaja voznike, sopotnike, vidiš, da je na čist vsak način impresiven. Ker pa še vedno ne pomeni, da se jaz tukaj noter v mojemu srčku strinjam s to celotno filozofijo športnih terencev, ki pravijo, da so športniki. Ampak do tega pridemo pozdne, ko se dotaknemo voznih lastnosti. Zdaj pa, na kakšen način si ta avto povečuje ta cool faktor, mislim, dejavnikov je ogromen. Za začetek, do prihoda tega avtomobila še ni obstajal Audi s tako megalomansko masko. Mrskomu je to cool, tudi BMW se gre podobne trike, ne, ko včasih so bile dvičke take. Zdaj so pa take! Ne, način je cool, če se ti take stvari všeči. Jaz se pa recimo sprašujem, kam to pele. Še ne 7 do 12 let pa bo maska vse, kar tukaj vidiš. Luči pa bohve, kam bojo dal. Pa kaj še vpliva na cool faktor? Vrata brez okvirjev. Zihar. Ali pa ena stvar, ki je Audi povedal na tiskovki, ampak je res detalj. Vidiš tale pregib pločevine, tale močen bok. Pravijo, da je to poklon Audi Quattro iz 80-ih. Ur Quattro, veš, kar je Ur Quattro? To je originalen, tista prv. In pa, ko pogledaš ramene pa boke tistega avta, pa malo primerjaš s tem, rečeš pismo. Se nekaj pa je na tem? Jep, Audi je v PR oddelku kar obvlada svoj posel, ampak res, s kjer koliko ta avto pogledaš, ne, še posebej recimo, če se lotiš zadka, oblike, luči. A veš, pa pride moment, ko sam snemaš video, pa nimaš nobenega za pomagati, pa bi vse rad pokazal, koliko velika pa zanimiva je tale cela zadnja luč, predvsem takrat, ko žlajfo stisneš, ko se vse pržge, je kako pol to pokažeš? Ja, en mora žlajfo držati, ne? Pa prije pa Impro Liga na vrsto. Ha? Kaj praviš? V glavno, ko se za tem avtom peleš, ne, mal debel gledaš že, ko prije do luči. Ne samo že, da je ta trak zanimiv, ko se vleče od enega konca do drugega. Tudi na splošno, ko priješ do detajlov, čak da malo spucam, ne pogledaj, kakšna je luč. Koliko enega zanimivega dizajna je že samo tukaj. Vidiš, kako gre takole noter, pa kako se pol ven izboč, pa kako recimo zgleda z boka. Ha? Ok, zdaj pa čas, da skočimo v kabino. Ker se mi zdi, da je kabina tist del avtomobila, ker ne glede na to, koliko je karoserija zanimiva, drugačna, potegne najbolj. Prepriča najbolj v smislu, ho, stari, kako hudo. Ampak je treba nekaj vedeti. To, kar ta avto tukaj noter pokaže, ni čist nič novega. V osnovi, če sem zelo suhoparen, je to copy-paste A8-ke, pa A7-ke, pa A6-ke. Kar pa še vedno ne pomeni, da tole v tem trenutku ni eno najbolj impresivnih avtomobilskih okolij, kar jih je na voljo sploh. Čeprav tudi tukaj bi se 1-2-3 lahko skregali, ne? Nekomu je všeč Mercedes s svojimi organskimi oblikami bolj klasiko, nekdo pa pač tripa na to, kar ponuja Audi ali pa BMW. Ampak moram priznati, ne glede na to, da je men bolj klasiko všeč, tudi jaz, ki vidim tole, rečem, stari, tole so se pa potrudili. Za začetek je tako, kot ponovat, če to skritiziram par avti, ki so recnejših, moram tudi tukaj. Takšno krpico boš nucu, če nočeš ves čas gledati prah, zato ker površine, ki ga vlečajo nase, so tukaj kar v večini. Ampak pol, ko se skoncentriraš pa na vse ostalo, recimo na tale S-line volan, ali pa na digitalno instrumentno ploščo, ki sicer tudi ni nič novega, pa na zaslona številka 2 pa 3 tukaj spodaj, je pol vidiš, da je Audi res obrnil novo plato. In ko pride do zaslonu na dotik pa uporabnosti, je to prvi primer, ki me prepriča od začetka do konca, pa da začnem razmišljati, ej, not too bad, lahko se poslovim od klasičnih gumbov. Tudi zato, ker ti ponuja feedback, ko se dotakneš, imaš občutek, da šlataš ta prav gumb, to sem že dostkrat povedal in to naredi celo razliko. Poleg tega, da je meniska struktura izredno pregledna, da je vse skupaj dostopno v 2, maksimalno 3 korakih. Potem pa še kup takih bombončkov, ki so tako ali drugače privlačni ali pa zanimivi. Recimo, na kakšen način lahko vnašaš ukaze za navigacijo. Včasih je bila taka mehna površina, na katero si pisal eno črko za drugo. Zdaj pa lahko celo besedo napišeš. Ti pokažem. Pa probam najdeti cilj. In takrat se tukaj virtualna stikala za klimo odmaknejo, pa lahko tukaj napišeš cilj. Recimo,
Morače. Kaj bo pokazal? Evo, si videl? Kul stvar, ne? Če hočeš iti k lukoškim sosedom, kaj čez hrib, Morače. Sam sem lahko pa tudi v Lukovce priješ. Ja, misliš, da pisane prepozna? Drugač pa, kar se prostorske ponudbe tiče, jaz mislim, da nima smisla zgubljati besed. Konc koncu se Audi Q8 pele na enakem podvodju kot Audi Q7. Q7, vsi vemo, da je 7-sedežnik, ima ogromen prostora, ta recimo 7 sedežev nimamo, zato mečkem bolj prostoren kufer. Pa druga vrsta je vzdolžno pomična, placajo se smeri dost. Se je bilo malo narodno, če ga ne bilo, če je avto dolg 5 metrov, ampak tudi to se najde. Pa nekaj podobnega valjda velja tudi za kufer, tole je 608 litrov. Veš, kaj to pomeni? To pomeni, da smo smotan, če ti to ni dost. No, zdaj prijemo počas na cesto, kako se Q8 pelje. Jaz, če sem čist iskren, ne najdem niti ene stvari, ki bi jo ta avto ne znal narediti. Tudi, ko prije do ovinka. Zdaj, po sami vozni dinamiki me malo spominja na Touarega in jaz pravim, da sta tale avto pa Touareg MVP Miklavškega križišča. A veš zakaj? Zato, ker če greš v Miklavš in najdeš edin semaforiziran križišče, je tam sred križišča ena taka ogromna luknja, če prečkaš cesto in tam greš z redko katerim avtom čez, pa da rečeš, ok, I can live with this. In to je en izmed dveh, treh, mogoče štirih avtov, ki me je tam res prepričal, da sem zapeljal čez, da sem pričakoval, pa sem pa naš druzga. Probi recimo to naresti v BMW X6, ne? Ne glede na to, kako odlično se tist avto pele, bo Facebook orang zrukal kot temu. Pa verjetno ne rabim poudarjati prednosti štirkolesnega krmiljenja, ne? Rajden krog tega avta, glede na to, da je velik 5 metrov, je presenetljivo mehen. No, pol pridemo pa do njegove športne plati, pa hkrati do ene stvari, ki mene osebno zelo mod. A veš, vse avtomobilske znamke, ki na trg vržejo športne terence in se hvalijo, da je to ta prav športen avto, se imaš odlične primerke, ki znajo zelo hitro čez ovink. Tudi X6 je tak, tudi Cayenne je tak, pa Stelvio, pa Macan, pa konc konco tudi ta avto. Ampak jaz trdim nekaj. Če gre avto lahko hitro čez ovink, ker Q8 nedvomno zna, to še ne pomeni, da je športen. Zdaj sem pa jezno ratu. Kaj avto naredi ali pa ne naredi športen, je veliko več kot sama dejanska hitrost čez ovink. In ga ni človeka, ki me bo prepričal nasprotno. In če zdaj avtomobilski puristi ne kimate, se pete maso lita, prav. Ker se pa varnosti po vseh elementov, ki jih ta avto zna ponuditi, tiče, jaz sem jih omenil že na domači predstavitvi. Ta avto je praktično prvi avto na svetu, ki je sposoben nadzirati vseh 360 stopinj okrog sebe, pa tele ledžarometi rasturajo. Po noč nam rekel, da se naredi dan, ampak god damn! Ok, zdaj pa, če ste tok delež zdržali z mano, a naredimo ene res ekspresno hitro sladko kisle. Prva sladka njegova pompoznost. Kolikor kol obrneš, folk na to pali in ta avto ponuja tega na tone. Druga sladka kabina. Ni veliko avtomobilskih kabin, ki bi bile, to je treba priznati, bolj impresivne. Ni nojen, da ti je všeč, ampak ko šnot prišel, boš to prosto rekel, zanimiv. Tretja sladka ni samo vsestransko impozantno, tudi vsestransko pametenje. Vseh sistemov, ki jih porablja, je pravzaprav preveč za naštet, ali bi ti pa zelo hitro dolg čas ratel, tako da pejmo naprej. Četrta sladka, Q7 je kar naenkrat dobil dobro alternativo, ki zgleda malo bolj privlačno. Če prašaš mene, ker Q7, če ga pogledaš z napačnega kota, v dozadi zgleda kaj napihnen karavan. To treba priznati. Ok, gremo na kisle, pa dajmo se kar tukaj zadnji ustaviti. Jaz vem, da je to uveljavljena stvar zdaj, da veliko avtomobilskih znam to počne. Fake izpuhi, ampak meni to še vedno ni všeč. To mora pomagati. Druga kisla, zdaj mislim, da je mogoče že malo drugač, pa da se je motorna paleta ukrepila, ampak je ta avto Audi vendal, je ponudil najprej en motor. 50 TDI, 3.0, 200, koliko, 86 konjev. Verjamem, da kakšni trgi, ki imajo več penezov, lažje to pojejo, recimo nemški. Mislim, že v osnovi avto drag, poglejmo ceno. Osnovni je 83.400, tale ima pa za, ne, tokle doplačil pa je 128.936. Trita kisla, tisti ta pedantni, boste imeli tole več v rokah volan, ampak za videz je treba potrpeti, tako da... Ok, za peto sladko grem pa jaz kar noter, ker me že malo zebe. Lej, pri peti sladki je pa tako. Vem, da sem prej bentil nad tem, da noben športni terenc v resnici ni športni avto. Ampak vozna dinamika, ko je ta avto uspe ponuditi, je vsem impresivna, dobra, hitrost v ovinkih me pravzaprav niti ne zanima toliko, ampak v dobi, ko ga je sposoben ponuditi, je to pa nekaj tazga, ki preprosto ne morem, ne smem zignorirati. In če vozni dinamiki dodam še položaj za volanom, ki je praktično popoln, ajde, to znajo tudi tekmeci, brez težav Mercedes ali pa BMW, ampak lahkotnost upravljanja, volan, pa feeling, ki ga imaš ti med vožno, imaš občutek, da bi lahko z mezinčki vozil tuk velik avto. No, to je tudi nekaj, kar je treba pohvaliti. Da o drugih stvarih, ki delajo ta avto, dobro, ne zgubljam besed, ali so to materiali, ta prav aluminij, usne, alkantara, ali je to vse splošen feeling v kabini, tudi zaradi
strešnega okna oziroma panoramske strehe, ki naredi to zračnost malo večjo, pa čeprav je to dodatek, ki jaz recimo ne bi dokupil. In na koncu, ko začneš zbirati pluse po minuse, vidiš, da je tistih plusov veliko več kot minusov. In to je to za danes, jaz pa Q8 se poslavljava. Lega, Rosenbauerčka, ta bi bil pa Jure to všeč.